ponekod zapadlo več kot pol metra snega. Črnomaljska obvoznica, začetek gradnje v začetku poletja. Mestna godba Novo mesto bo letos praznovala 165 let. Dober večer. Močno sneženje je danes zajelo večji del države, tako da je narava kar dobro poskrbela za zgodnjo jutranjo telovadbo. Doslej je največ snega zapadlo v južni in vzhodni Sloveniji v krajih med Notranjsko in Gorjanci. Po podatkih meteorološke postaje Novo mesto je bila v Novem mestu snežna odeja okrog druge ure visoka okoli pol metra, v Črnomlju pa kar 65 cm. Tudi v Krškem pa so ga namerili pol metra. Ceste po Sloveniji so razumljivo zasnežene, vozne razmere pa slabe. To nihče ne pluži, to je tu greš. Tukaj sem se za leto skoraj vengal. Ima štiri pogone, ima on se za leto, naravni z leto iz ceste. Tukaj nisem ruknil. Odkud ste prišli sem? Iz Mirne. Kako je bilo na cesti? Ma še kar. Kaj plužijo, ste opazili? Pluži. Ja, pluži. Pa počasi moži, drugače pa je pa krno, spuženo. Kako je hodet? Super. Super, očiščeno vse? Tam gor je očiščeno, kaj grem jaz. Super. Zimske službe so na delu že v sinoči, a jim je pluženje in posipavanje precej oteževalo obilno snaženje. No, na celotnem območju, ki ga mi pokrivamo, je to približno 240 plužnih in sipnih enot, je približno 450 ljudi. Mi imamo plan zimske službe, ki ga nam potrdi investitor, na katerem je točno določeno, koliko vozil mora delo opravljati. To pa pomeni, da nimamo na vsakih, bom rekel, par kilometrov svoje vozilo, pač pa na 20 do 30 kilometrov eno plužno enoto. Pri močnem sneženju, kot je bilo danes, se ne moremo izogniti temu, da na cestah ne bi bilo snega. Na kritike o slabo očiščenih predelih odgovarja Hrastar. Sicer imajo posipnega materiala dovolj. Naslednjih 2000 ton imamo že v Luki Koper, ki prihaja, pa menimo, da ta teden ne bo še potrebna. Imamo pa tudi dovolj peska. V snežnih razmerah imajo precej dela tudi policisti, saj prihajajo do številnih zdrsov vozil in nesreč. Na avtocesti je bilo tako sinoči odrejeno izločenje tovornih vozil in sicer na mejnem prehodu Obrežje, počivališčih Starine in Zaloke smer Ljubljana ter počivališčih Barje in Debelih rib smer Novo mesto. Zimsko vreme se bo nadaljevalo tudi v prihodnjih dneh, obljubljajo vremenoslovci. Močnejše sneženje v jugovzhodni Sloveniji se spet obeta med sredo in četrtkom, ko lahko pade do četrt metra novega snega. Bo pa lahko pravzaprav vsak dan v tem tednu vsaj rahlo naletaval sneg. Temperature bodo sprva blizu ničle, ob koncu tedna, ko se bo tudi nekoliko bolj razjasnilo, pa bodo noči bolj mrzle in bodo lahko nočne temperature padle tudi pod minus 10 stopinj, tako da bo zimsko še naprej tudi v prihodnji teden. V začetku letošnjega poletja bo stekla gradnja druge etape obvoznice Črnomlja, ki bo končno razbremenila promet skozi mestno jedro. Po večletnih prizadevanjih je namreč črnomaljski občini in direkciji Republike Slovenije za ceste uspelo rešiti vse težave z odkupom zemljišč in umestiti obvoznico v prostor. Gradbeno dovoljenje so že pridobili in v začetku prihodnjega meseca bo objavljen razpis za izbiro izvajalca del. Je pomembno to, da če ne bo ekstra zapletov pri izbiri izvajalca, začnemo z gradnjo junija, julija meseca letos. Pomeni, da v roku 2 let naj bi bila zgrajena. Naložba je vredna 7 milijonov evrov, finančna konstrukcija pa je zaprta, pravi direktor direkcije za ceste Gregor Ficko. Mi računamo, da bo 85% gradnje financirano z evropskih skladov, kar pomeni, da bi Slovenija, se pravi država iz proračuna, zagotovila nekje okrog 2 milijona evrov. Nekaj jih je že zagotovila pri odkupu in pri pripravi projektne dokumentacije. Del denarja pa mora zagotoviti tudi občina Črnomelj. V prvi vrsti mora občina zagotoviti, sofinancirati del pločnika in pa javna razsvetljava je v celoti občinski strošek in pa še določene spremljajoče, kot so recimo meteorna voda, mogoče tudi še kaj ostale, ko se bo znotraj skozi gradnjo tudi predvidlo. Načrtovana trasa je dolga 1800 metrov. Gradnja pa bo stekla iz smeri Kanižarice proti krožišču pri Sekopu, kjer jo bodo povezali že zgrajeno prvo etapo obvoznice. Najprej pa bo treba zgraditi 90 metrov dolg viadukt čez Dobličico.
To je, bom rekel, najbolj kritičen objekt armirano betonske konstrukcije. Ta je v bistvu ključen za samo izgradnjo in seveda tudi ta problem zemljišča bil vezan na ta objekt. Po 3 letih so torej težave rešene in vse je nared za začetek gradnje. Upajo pa, da se ne bo zataknilo pri izbiri izvajalca del, dodaja Ficko. Zgodba o komunalnem prispevku v Šentjerneju še čaka svoj epilog. Kot so soglasno izglasovali na prvem zboru zavezancev za plačilo prispevka, v skorajda polni dvorani kulturnega centra Primoža Trubarja, so občani pripravljeni odšteti do 30% odmerjenih zneskov oziroma 25, če bodo znesek plačali v enem obroku. Zneski bi se tako gibali od najnižjega 300 evrov do najvišjega 1400 evrov. Jaz se s tem strinjam, sem pa zelo skeptična glede tega, kdo bo to pripravljen speljati, tako kot tukaj govorijo. So občani pokazali, da volja obstaja skupna, da se stvari razrešijo in jaz mislim, da smo na začetku upam, da kratke poti, da bo prišlo na občinsko pravi pač do pravih zaključkov, pa mogoče kakšne zamenjave. Svetniška skupina v občinskem svetu Ljudska alternativa in civilna iniciativa Glas ljudstva sta na zbor povabili tudi župana Franca Hudoklina, sodelavce iz občinske uprave in svetnike iz koalicije, a jih z izjemo Igorja Kalina ni bilo. Mislim, da če ni sposoben, da daje odgovor lastnim občanom, da bi mogel odstopiti. Da je neodgovorjenih vprašanj veliko, je pokazal tudi zbor. Ja, jaz sem dal pripombo imenu podjetnikov, namreč nikjer ni bilo nič slišati o olajšavah za podjetnike, delovna mesta v Šentjerneju so pa nujno potrebna in ta odmera tega komunalnega prispevka bi podjetnike, nekatere podjetnike pravzaprav zlomila. Izglasovano zahtevo 70 oziroma 75% olajšavo na trenutni izračun bodo pobudniki zbora prenesli občinski upravi. Upam, da bodo z vso resnostjo pač upoštevali mnenje ljudstva in to, bom rekel, implementirati v en pošteno odmero komunalnega prispevka. Oni niso nas ignorirali, oni so ignorirali svoje lastne občane. To so jim tudi danes jasno in glasno občani povedali in mislim, da bo prišel trenutek, ko bodo morali spoznati, da so servis ljudstva, ne pa da zlorabljajo svoje pozicije na način, da se ne soočijo z argumenti, da ljudem ne predstavijo projekta. Naslednji korak je povabilo predsednikom koalicijskih in opozicijskih strank ter svetnikom k podpisu tega dogovora, dodaja Pavlič. Duško Gorenc, krvodajalec Gorenjega gradišča pri Dolenjskih Toplicah, je danes v Novomeškem centru za transfuzijsko dejavnost že 110-tič daroval kri. Duško Gorenc, poklicni gasilec v Novomeškem farmacevtu, je prvič daroval kri konec 70-ih let prejšnjega stoletja. Ja, kot reden krvodajalec bom odnehal, dokler bo meja, starostna ali pa zdravje služilo. Sem pa najbolj vesel, ker kompletna družina daje. So si darovalci krvi. Sicer pa so v območnem združenju Rdečega križa Novo mesto v letu 2012 zabeležili 4628 odvzemov krvi, kar je 150 več kot leta 2011. Pomembno se nam zdi, da delamo z mladimi, da je bilo kar 331 mladih, ki so prvič darovali kri. Organizirali smo 4 terenske krvodajalske akcije, kar je tudi v redu, ker se približujemo krvodajalcem. Lani so zabeležili 12 takih, ki so kri darovali 100, 110, 120 ali 160 krat. Leto sicer Rdeči križ obeležuje 60 let organiziranega odvzema krvi na Slovenskem. V vinski kleti Metliške kmetijske zadruge so pred dobrim letom predstavili njihovo prvo aromatizirano vino, ki so ga v poklon velikemu slovenskemu pesniku, belokrancu Otonu Župančiču, poimenovali Poet. Letos pa je Poet dobil 2 brata. Na svoje vrstni predstavitvi, ki so jo pripravili v kleti, so poete na trg pospremili metliški literati, recitatori in pevci. Kar obstaja človek, sta vino in poezija nekako ves čas skupaj, oba dva sta hrana za dušo. Njihovi poeti pa tržišču ponujajo tudi nekaj novega, nekaj svežega. Ja, glede na to, da poet romantik je pripravljen na osnovi modre Frankinje, smo se odločili, da pripravimo še nekaj na osnovi dobrega belega vina. In tako sta nastala poet epik in poet boem.
Z prvim poetom smo nekako orali ledino, mi smo s prodajo zadovoljni, tržišče ga je sprejelo, upamo, da bo tudi z ostalimi dvemi tako. Gre za sladko, aromatizirano vino, ki se še posebej prileže ob sladicah. Ki ga lahko vgradimo v sladico, torej v samo testo, lahko ga tudi zraven prelijemo ali dodamo zraven v obliki pralin. Sicer pa so se v metliški vinski kleti, navdahnjeni s poezijo, odločili, da bodo pesnili še naprej in morda bodo trije poeti kmalu dobili novo družbo. Ena najstarejših godb v Sloveniji je mestna godba Novo mesto, ki bo letos praznovala že 165-letnico delovanja. Tokrat so v kulturnem centru Janeza Trdine priredili prvi letošnji koncert Zgodbo v novo leto. Na koncertu so se člani godbe predstavili z močno pomlajeno zasedbo. Jaz igram malo saksofon, začel sem s pripravništvom, potem sem se mogel iti upisati na en inštrument. Jaz igram na klarinet, ko sem šla na upis v glasbeno šolo, sem sicer želela igrati na klaver ali violino, ampak mami me je vedno spodbujala za klarinet, potem je še sestrična igrala klarinet in nekako mi je prirasel srce. Godba danes šteje 36 aktivnih članov, na leto pa imajo ponavadi med 20 in 30 nastopov. Tesno smo se povezali z glasbeno šolo, tako da je tudi dirigent, je učitelj na glasbeni šoli. No in ta povezava je pripeljala do tega, da je več kot polovico mladih godbenikov, novih učencev iz glasbene šole. Prvič je bila novomeška godba omenjena 14. avgusta leta 1848 v časniku Slovenijen blat. Še šport. Športna dvorana pri osnovni šoli Mirna je gostila najboljše badmintonske ekipe v Sloveniji v kategorijah do 15 in do 19 let. Naslov najboljše ekipe je v obeh kategorijah ostal pri gostiteljih, badmintonskem klubu Mirna. Ja, svojo igro sem zadovoljen, saj sem vse zmagal. Z ekipo sem tudi zadovoljen. Pri mešanih dvojcih se je nekaj zalomilo v drugem setu, ampak smo to potem popravili in v tretjem setu zmagali brez težav. V dvojcah sem pa igral z Žanom, Žan Laznikom in se je tudi obneslo, tako, kot smo pričakovali, zmaga in na koncu smo državni prvaki. Ja. Mogoče so malo bolj sovereni v igri dvojic in mešnih dvojic, vendar tudi v igri posamezno so ga prikazali zelo odlične igre. Res moram pohvaliti vseh, borili so se do zadnjega in ne vem, mogoče je to preveslo na koncu našo korist. Precej še ne 15-letnih mojstric obvladovanja perjanice je igralo tekme v obeh kategorijah. Težje je bilo. Ja, do 19, ker do 15 smo najboljši klub v Sloveniji in pa tle moram punca, ker nam primankuje punc do 19, ter tudi do 19. Te imamo ta problem, ampak na srečo se ne kaže samo pri nas, ga imajo tudi drugi klubi. Mladi mirnski badmintonisti sicer obljubljajo, da bodo vse od sebe dali tudi na prihodnjih turnirjih, tako domačih kot tudi mednarodnih. Še na košarkarski parket. Košarkari Krke so v 17. krogu Lige ABA zabeležili drugo zaporedno zmago v gosteh, saj so premagali zagrebško Cibono 86 proti 78, predvsem po zaslugi odličnega drugega polčasa. Veliko večino tekme so novomeščani odigrali le s sedmimi igralci, grenak priokus pa pušča poškodba Eda Muriča, ki se je v prvi četrtini poškodoval koleno. Hvala za vašo pozornost in prijeten večer, v novicah pa se nam pridružite spet jutri.